En lep pozdrav sem skupaj, Gašper z vami. Takole, nihto prav čas je večerna ura, sicer boste to gledali jutr, ampak vsem, sem da še malo video popravim, takole. V glavnem, nihto prav čas je, da pač predstavim nekaj mojih idej, razmišljam glede športne prehrane, kaj športna prehrana je. Nekaj teh stvari sem že v preteklosti povedal, ampak kljub temu se mi zdi smiselno, da vam povem še nekaj uporabnih stvari. V bistvu, pa kako v bistvu sam gledam na športno prehrano? Športna prehrana ni čisto nič drugega kot športno uživanje hrane z namenom dosežka in izboljšav. Ne? In zdaj, če pogledamo kot športnika, kaj športnik rabi, oziroma čem se športnik pokvarja, športnik se ukvarja z športnimi aktivnostmi, ki so precej intenzivne, se pravi lahko trenira enkrat na dan, dvakrat na dan, večkrat na teden, kakorkoli. In športna prehrana je nekako zelo, zelo pomemben dejavnik ali pa temelj, ki športniku omogoča, da se dobro regenerira. Ne? In ravno športna prehrana ni samo tisto, o katerem se zadnje čase ali pa, bom rekel, zadnjih nekaj let veliko govori. Govori se predvsem o nekih dodatkih. Kakšno besedo bom tudi o tem spregovoril, ampak športna prehrana je v bistvu to, da zna športnik poskrbeti za vse glavne hranilne snovi, ki jih pač seveda poznamo, beljakovine, maščobe, beljakovine, maščobe, hidrati, minerali in pa vitamin in pa seveda tekočina. Ne? In to je v bistvu zelo, zelo simpel zadeva. Ko se mečka bolj poglobiš, pa razumeš, kaj so beljakovine, kaj so maščobe, kaj so hidrati, vitamini in tako dalje, o katerih govorim, v bistvu potem tudi nekako zastopaš, kaj je čemu namenjeno, pa kdaj naj bi kaj uporabil, zato da pač telo od tega nekaj ima. In zelo enostavna logika pri športni prehrani je, pa o teh glavnih makroh pa mikrohranilih, ki govorim, ne, če si predstavljate avto, kaj naj bi kaj pomenil, ne, avto je pač ima podvozje, mislim samo podvozje ima, pa ima matice, pa samo ogrodje ima, pa motor ima in tako dalje, ne, in kaj zdaj kaj pomeni, ne. V bistvu pri avtu je samo ogrodje, so beljakovine. Se pravi, zakaj je tako? Beljakovine v bistvu sestavljajo našo ogrodje, naše telo in pri avtu je čist ista scena. Potem maščobe je pač seveda v motorju, ne? Motor je v bistvu nekaj, bom rekel, motor je naše srce, ki ga seveda rabi, da lahko ta avto dela. In seveda, poleg srca je tudi pomembno, da razumem, v bistvu ta motor ni sam srce, ampak so tudi ogljikohidrati, ki pač daje telesu neko energijo ali pa v avtomobilu, da lahko avto, bom rekel, motor dela. In tretja, četrta zadeva so pa pač seveda te maščobe, kaj ne bi pomenile. Maščobe so v bistvu olje, da lahko motor dobro dela. In zelo enostavna logika je, če to seštejemo skupaj, je naše telo kot nek dirkalni avto. Treba samo razumeti to, ne, da dirkamo na dolge proge, pač celo življenje dirkamo, kakorkoli že pogledamo in zato nam rabi naš avto pač nekako športno prehrano. In ko sem naglasil na začetku, kaj športna prehrana je, naj vam pomagam to, da pač ta športna prehrana seveda ni namenjena samo za športnike, ampak nekako za vse nas skupaj, tudi tiste, ki pač ne športamo toliko veliko, imate mogoče malo več drugih obveznosti. Ker je treba razumeti zelo enostavno, ne, da pri športnih aktivnosti pride seveda do porabe energije, po drugi strani je treba razumeti, da živčni sistem je utrujen in pri športniku je čist podobna zadeva. Ne, in več stresa, ki ima ali pa ki ga imamo, pač telo se odzove na ta stres z določenimi hormonskimi odzivi in pač pride do nekega neravnovesja in telo potem rabi vse te stvari, da se regenerira in tako dalje. Ne. Da ne zaplam preveč, v bistvu zelo enostavno pogledajte. Veliko je govora, kaj zdaj, kdaj, kje pojesti, je treba zdaj, ne vem, toliko hidratov, toliko beljakovin in toliko maščob in vsega skupaj. Jaz bom po eni strani rekel, keep it simple, pač dajte preprosto gledati, po drugi strani pa seveda treba malo poznati določene zakonitosti, kdaj, kje uporabiti, pa zakaj kje uporabiti. Sam nisem zagovornik, da športni dodatki so nek must do, ok, so pomembni, če jih potrebuješ, predvsem takrat, ko nekaj primankuje ali pa če res ni optimalnega okolja, da športnik ali pa ne vem, nekdo drug, ki pač te stvari rabi na mečkem višjem nivoju, teh, bom rekel, hranil enostavno ne more dobiti.
Definitivno je pa treba čim več hranil dobiti iz navadne hrane. Pač enostavno se treba večkrat podučiti in to navadno hrano poznati in s temi stvarmi se zelo dobro nekako normalno funkcionirati. Ko pa seveda pride do povečane potrebe teh hranil, je pa treba včasih tudi kakšen dodatek, pa ne govorim o nekih special dodatkih. Če govorimo o dodatkih, je predvsem to, bom rekel, pa o športni prehrani sem že enih 20 let, imeli smo trgovino športno prehrano, veliko smo svetovali in tako dalje. In če izuzamem, kje so najbolj optimalni dodatki, po mojih izkušnjah so beljakovine, se pravi sirotka, načeloma ok, najbolj optimalen za čas po treningu, potem je tukaj omega-3 maščobe ali pa omega-3 kapsule. Zakaj so pomembne? Pomembne so zato, ker gre za to, da jih pač telo nujno potrebuje, sami jih ne more delati, dobimo jih seveda iz rib. Po drugi strani pa problem ta, da je žal ravnovesje med omega-3 in omega-6 podrto, preveč omega-6 zaužijemo in je treba pač omega-3 zraven, da prije do boljšega ravnovesja, ker je boljše ravnovesje tisto, ki povzroča manj vnetja. Tako da omega-3 definitivno daja. Potem je še naslednji dodatek, ki ga vsekakor svetujem, je tudi nek dober izotonični napitek, bom rekel izotonično-hidracijski. Ta zadeva seveda ni primerna za neke 45-minutne aktivnosti, je pa primerna predvsem mogoče za kakšne dlje časa trajajoče aktivnosti, pa še posebej za tiste, bom tako rekel, ki na dnevni bazi spijete premalo tekočine, pa kljub temu trenirate, včasih smiselno kakšen izotonični napitek spiti, predvsem zaradi mineralov, ki jih pač telo nujno rabi, zato da lahko dobro hidracijo, bom rekel, hidrira se in pa dobro funkcionira. Potem je tukaj še četrti dodatek, ki je nekako optimalen, to so nekako BCA aminokisline, to so tri razvejene aminokisline, izoleucin, valin pa, kjer je še, sem pozabil, ampak kakor tri so, v glavnem point teh aminokislin je ta, da jih telo samo ne more proizvajati in jih večinoma med treningom telo rabi za ohranjanje neke mišične mase in tudi konec koncev za neko energijo. Kdaj jih uporabljati? Večinoma je treba gledati pri športni prehrani, da pač športno okolje, pa navadno okolje, in če govorim zdaj o športnem okolju, športno okolje nekako je tisto okolje, ki ga delim na pred, med, pa po treningu, kaj ne bi kaj pomenil. Pred treningom je nekako čas nekako 1 uro pred, med treningom je čas med samim treningom in pa po treningu je čas, ki ga seveda telo rabi, da nekaj naredi. Zakaj je pred treningom pomemben? Pred treningom pomeni to, da dejansko telesu smo zagotovili vse hranilne snovi pa nekakšne energijske zaloge, da lahko iz tega dejansko nadgradi svoj trening. Tukaj je treba razumeti, da energijske zaloge so pomembne, ampak ni zdaj to toliko pomembno, govorim o glikogenskih rezervah, ki so pomembne za neke dlje časa trajajoče aktivnosti, ne. Ampak konec koncev je treba, bom tako rekel, veliko dela napako športniki, ne, ker razmišlja, ok, se pred treningom moram pa nekaj pojesti, ne, pa ta pred je ful pomemben, ne. Ampak tudi, če boste vi pred treningom, to, kar zdaj razlagam, da je to nek en obrok, pa če pred tem niste imeli drugih kvalitetnih obrokov, ste falili, ne. Še vedno smo na isti strani, da je treba z normalno hrano zadostiti optimalno, čim bolj, potem je treba pa poskrbeti še ta pred, med in po. Kajti če bo, ne vem, trening ob primeru 4 popoldne, pa cel dan niste nič jedli, seveda ta en predobrok, o katerem zdaj govorim, ki ga zaužiješ urico pred treningom, in seveda ta obrok ni težek, to nekaj lahkega, ne bo zadostil tistemu, kar pač rabiš za to, da trening narediš. In tako da pri treningu vedno glejte, koliko časa trening traja, kakšna intenzivnost je tega treninga in pa tudi v kakšnem okolju ta trening se nahaja oziroma v kakšnem okolju ga izvajate, ne. Bolj, ko je intenzivno, večja, ko je poraba energije, bolj, ko ste utrujeni, večje, ko so uteži, bremena, se pravi, treba razumeti, da pride do povečanja nečesa in takrat je treba pač razmisliti, a je treba dodati kakšen dodatek ali ni treba in tako dalje, ne. V glavnem, med samim treningom, kaj je point samega treninga? Med samim treningom je treba nekako ohranjati tisto, kar porabljamo. Zdaj, kot sem že prej rekel, 45 minut ne rabiš kaj dosti ohranjati, ker to je zelo hitra intenzivnost, mislim, kratek trening,
Je pa tako, najbolj optimalna zadeva je seveda je sama voda, če že ne drugega, se lahko kakšen energijski napitek da, še posebej recimo pri zdržljivostnih športnikih, kolesarji, tekači, pohodniki tudi, ki zdaj pač je čas pohodništva in boste začeli hoditi v hribe, pač veliko sonca je in tako dalje, tako da treba pač malo bolj poskrbeti za to tekočino. Omenil sem BCA aminokisline, vsekakor priporočam. Ampak najbolj pomembna zadeva pa je po treningu. Ne? Zdaj, veliko raziskav je bilo dejanih, kaj ne bi se po treningu dalo, sam beljakovine, hidrati skupaj, ali 4-1 sistem, 2-1, v glavnem 4-1 pomeni to, da pa če je več hidratov, pa manj beljakovin. Lej, tako bom rekel. Probal sem vse te stvari, po mojih izkušnjah je tako, da ja, saj. Zase osebno govorim, ker približno poznam svoje telo, mi najbolj odgovarja, če je nek, bom rekel, če je to težji trening, ki ni to poudarka na moči, bom dal več hidratov, malo manj beljakovin. Če je trening samo poudarek na moči, izključno samo dam samo beljakovine zraven in je to to. Tako da vedno morate malo pač pomisliti, zakaj kje daš. Ne rabite kar vse v isti koš metati, pa vse vase dajati, ker je to pač nepomembno, pa tudi nepotrebno. Ampak definitivno se pa treba držati nekak tistega glavnega vprašanja, ki ga po treningu si ga mora zastaviti, koliko energije sem porabil, kaj sem že pred tem tekom dneva zaužil, da sem lahko pa s tem poskrbel za neko nadgradnjo. Ne? In point tega pred, med, po je čist nič drugega kot samo point regeneracije. Dejstvo je eno. Športnik, ki se bolje ali pa ki poskrbi za svojo regeneracijo bolje, tisti športnik bo definitivno bolj napredoval. In ker si želimo nekega napredka, ne, pa ne samo na nekem tekmovalnem nivoju, že napredek je to, da se ne poškoduješ, da ostaješ zdrav, da se ne počutiš slabo po treningu, da ne zboliš, da lahko, bom rekel, da ne prije do pretreniranosti. To so stvari, ki so pač pomembne v športu. In to je tisto, čemu je treba slediti. Ne samo to, koliko si ti na nekem treningu izboljšal svoj maksimum, ali to hitrosti, vzdržljivosti, bremena, ampak je treba mogoče malo pomisliti, zakaj nekaj delaš, pa kaj s tem, kar delaš, ali je to v redu ali ni ok. Ne? In ta športna prehrana je ravno temu namenjena. Point športne prehrane je to, kar sem ga ravno omenil, da ti pomaga do boljših rezultatov in boljši rezultati izključno niso samo vezani na to, da si vedno nadgrajuješ nekaj. Boljši rezultati to tudi ohranjaš to, kar imaš. Ne, ni pomembno samo nadgradnja, ker ni nujno, da je vedno nadgradnja obstaja. Cilj je že to, da dejansko ohranjaš. In ko govorimo o športni prehrani, po tej regeneraciji je pač temelj športne prehrane regeneracije in vedno se moraš vprašati, da kakšne postopke sam uporabljam za regeneracijo, a je to več spanja, masaža, foam rolling, vaja za mobilnost, znaš si tudi na tedenski ravni malo pauzo vzeti, znaš malo planirati trening, da ni teden za teden ves čas enako, da razumeš mogoče malo namen, bom rekel, nekega mesečnega plana, dvomesečnega, tromesečnega, skratka, treba je gledati te stvari. Ne? In ko govorimo o športni prehrani, še enkrat podarjam, športna prehrana ni povsem nič drugega kot športen način prehranjevanja. In mogoče se za konec, ne, zdaj na trgu obstaja veliko nekih diet, takšne ali drugačne diete. Sam sem zagovornik tega, da govorim tisto, kar pa sam sprobam na sebi, nobene diete od teh nisem sprobal. Zame osebno najboljša dieta keep it simple because it works, ker pač tako je, ne, enostavno zakaj, ker bom tako rekel, včasih se treba vprašati, kaj je bolna, je bolna glava, ker moraš biti vedno za kompleksen, z vsemi stvarmi, pa tehtanjem, pa če nisi ob 3 popoldne pojedel 20 gramov beljakovin, pa je konec sveta. Jaz mislim, da to ni kul, cool, pa vam čisto iz izkušenj povem, tudi jaz pred 10-15 leti, ko sem bil nadobuden atlet, pa sem vse te stvari, ne bom rekel, do grama delal, ampak sem imel prav ob tej pa tej uri, pa ni bilo ok, ne? Ker si preveč zakompliciraš life samo zaradi tega, ker je to totalna ena nepomembna zadeva, čeprav si govorijo, koliko je prehrana pomembna, valjda, da je pomembna, ne? Ampak je treba vedeti nekaj, ne? Bolj kot sama prehrana je pomembna sproščena glava. Kajti, ko sproščena glava je, takrat
se tudi znaš nasmehniti, pa pustiti kakšno stvar, pa se dejansko samo zgodi. In veliko preveč komplicirane je pri prehrani, veliko preveč je iskanja nekih bližnjic, rešitev. Skratka, enih takih v bistvu nepotrebnih stvari ali pa nepotrebnih idej, ki te pač peljejo v neko ne-ok smer, ne? Ampak konec koncev v bistvu je prav, da te peljejo tja, če si sam dovoliš, da se naučiš nekaj iz tega, kot sem se sam osebno v teh 15-20 letih naučil veliko prehrani pa o športu, si z gotovostjo upam trditi, da informacije, ki vam jih ravnokar govorim, so tiste, ki so preskušene, pa v katerih je veliko resnice, ne? Tako da predvsem zapomnite si na koncu, predvsem iščite tisto enostavnost v teh stvareh, ne? Z vsem spoštovanjem, če ste vegani, vegetarijanci, super, ampak tudi če ste vegani, ne, bom tako rekel, mogoče še besedo veganih, ne, sam nikoli vegan nisem bil, nikoli nisem pluval čez njih, izpoštujem, definitivno pa eno dejstvo je, ne, če ko greš v tako, bom rekel, drugačno prehrano, z vsem spoštovanjem do vas, je pomembno to, da imaš res veliko znanja, da z bom rekel, novo obliko prehrane, ki jo pač uživaš, res poskrbiš to, da telesu ne jemlješ, ampak daješ to, kar rabi. Ker veliko, kar se zgodi, ko je pa tak prevelik preskok iz nekega načina prehranjevanja v drug način, pač ne bom nadaljeval, kaj si mislim, ampak veliko se zgodijo določeni problemi, ki so s tem pač povezani. Ne? Tako da, to je to. Športna prehrana je bila ravno to, kar sem zdaj razlagal. Če je kakšno vprašanje, zanimivo mi je v bistvu to, da noben nikoli ne vpraša pod posti, ne, sicer se sprašujem, zakaj, ampak to je to, no, evo, lepo se imejte, se slišimo, hvala, ker mi sledite, čau, čau.